sem Ivan Esenko, avtor, koavtor te knjige, v kateri govorimo, ki govori o vodnih telesih na vrtu. Mlaka je življenjski prostor, okolje, v katerem najdejo svoje začetke svojega življenja številne dvoživke in vodne žuželke, katerim smo mi, ljudje, pač z svojimi posegi zelo ukrlili ta prostor, ker smo uničili do zdaj veliko mokrišč, mlak, prosto nastalih, naravnih mlak in tudi umetnih. Vrtna mlaka je lep ukras, za moje pojme, najlepši ukras vrtu, ki bi ga moral imeti vsak večji ali pa malo takšen vrt, ki da kaj nase, bom rekel. Mnogi ljudje imajo predsodek, češ z vrtno mlako bom privabil komarje, ne, in bo nastala gojišče za komarje. Daleč od tega, vsi ti živalski prebivalci, ki mlake, so namreč tudi lovci, plenilci komarjevih ličink, zato se nam ni treba bati nobenih pikov komarjev. Komarje kvečemu vzgajamo sami v vrtnem posodju, kjer shranjujemo vodo za zalivanje, kamor jasno, razumljivo, druge živali nimajo vstopa, ker ne morejo priti noter. Zato smo za take pike seveda krivi zgolj sami.